Сте видели? При сънкова хчи! Айде оцка! Najprej jo bo požgačkala pod brado in potem bo senca deklico polubila na lica. Ajdovska deklica ima tudi telesnega stražarja, kaj ne da? Tole pa že znak, da smo na pravi poti. Tukaj gor skotovo pridemo. Spet se počutim mladega. Tako kot v mladih letih, sem se udaril v koleno. Kaj pa drugega? No, tukaj pa moram gledati, da se v glavo ne udarim. Ja, in tu krog. Vsak zase sva mislila, da sva na gori sama. In sva se srečala in ugotovila, da nisva. Seveda, tule je pa zdaj že okno, skozi katerega bomo pokukali na primorsko stran. In tja gor ni. Zmanjšati moram hitrost dvigovanja, pa tudi če ne bom do sončnega zahoda na vrhu. Se bom pa prej obrnil. Tale potka pa ne gre po vrtu, zato ni za vrtoglave. En takle pogled pa odtehta vse tisto matranje, ki sem ga doživel na poti, saj doslej. Tako da, evo, gremo pogledati še proti soncu. Takle grebenski sprehod je pravi užitek. Enostavno levo, desno, zrak vse povsod. Tako da, da se nadihati. Dan se poslavlja, mi pa še ne. Kaj ti, sonce bo svetil še nekaj časa. No, zdaj se pa res začenja. Zgineva za Mangartom. V službi smo se vsi smajali, ko je Irina videla v kavni skodelici same srčke. Mogoče se je to tudi nanašalo na ajdovsko deklico. Kaj vem? Sami lahko vidite, kako nepopisno je. Lepo, barvasto, megleno, črno, vse je nepopisno, vendar snemljivo. Tako da se nepopisnost vidi tudi na Triglavu. Popolnoma jasno je, da ni oblačno. Vse veste, kako je, ko se peljete po deželni cesti iz ene občine v drugo in se nenadoma spremeni kvaliteta ceste. Tukaj prihajamo iz enega planinskega društva v drugega in nenadoma bojo oznake popolnoma nove, goste, osvežene, skratka, zlahka bom prišel v dolino. Prisank, hvala. Hvala za vso prijaznost. Tudi zato, ker se nikjer nisi spodmaknil izpod mojih nog. Res hvala.